Mene pa zanima, ali ste se o podpori pogovarjali tudi z drugimi koalicijskimi strankami na državni ravni, torej SLS, vi ste Gregorja Viranta in pa Desus, če ste se pogovarjali, ali ste se dogovorili s podporo ali ne? Pogovarjali smo se tudi z drugimi strankami, to drži, vendar pa razumem, da vsaka stranka pelje svojo politiko in mi smo tudi v nadalje odprti za to širšo podporo z njihove strani. Torej še nimate? Ne, podpore za enkrat še ni. Marjan Vešligaj, Radio Slovenija. Pred pa slej vas bodo novinari to vprašal, zato jaz ta prvi. Ko boste županja, me zanima, če se bo Ljubljana še naprej prizadevala, da bi naredil vodni zbiralnik na Gradaščici v občini Dolmova v Gradnici. Dotaknili ste se vprašanje poplavne varnosti. Predvsem je potrebno predlog, ki je bil sicer predstavljen kakšen slab mesec nazaj, dopolniti z kratkoročnimi ukrepi. To je po eni strani čiščenje kanalov, s čimer se veliko da rešiti, po drugi strani pa potem tudi ukrepe, ki pa so potrebni za manjšimi zadrževalniki. Namreč razlika spred let do te zadnje predstavitve je, da so tudi strokovnjaki, ki so se ukvarjali s to temo, ugotovili, da je potrebno, da se voda ob morebitnih poplavah čim prej odteče naprej proti Barju. Vidi z njim se razkriva mogoče vaš namen kampanje, ki se mi zdi, da taki zved bi pravi tudi pametna naša kandidatka. Ne? Vi pa v bistvu govorite o Jankovičevem videzu, ki ni vse. Ne? In kaj imamo, imate močno kandidaturo proti Jankoviču, kaj je tisto, kar vi prenašate iz sebe in odkot vaše upanje v tem, da ste na ne tako daleč nazaj volitev dobili 10%? Hvala tudi za to vprašanje. Predvsem želimo povedati, da zunanji videz ni vse, da za njim se marsikaj skriva, torej da Ljubljana ni samo strogi center, ampak tudi mnoge četrti Ljubljančani, ki živijo na obrobju Ljubljane. In šele, ko bo vse to skupaj urejeno, bomo lahko zaživeli tudi kvalitetno v našem mestu. V zvezi z programom, mogoče samo v nekaj stavkih, v nadaljevanju bomo sicer imeli tudi programske novinarske konference, vendar smo se skupaj z predlagatelji smo enotni, da je potrebno v Ljubljano upeljati razvojno paradigmo. Torej, ne smemo dopustiti, da bi Ljubljana postalo neko predmestje zahoda, neka predsoba, ampak iti korak naprej, korak dlje. Po različnih analizah lahko beremo, da Ljubljančani se ne počutimo najbolj zadovoljni v našem mestu. Drugi parametri zopet kažejo, da so stanovanja izjemno draga v primerjavi z nekaterimi okoliškimi mesti, glavnimi mesti sosednjih držav. Sicer pa je potrebno najprej pogledati na probleme, ki nas se tičejo Ljubljančani vsakodnevno. Gotovo promet, torej potniški promet, predvsem tukaj mislim na mestni avtobus, na mestni prevoz, je potrebno, da postane dobra alternativa, torej da se nam splača finančno in pa časovno iti na avtobus. Druga točka je, kar sem tudi že omenila na začetku, so stroški komunalnih storitev. Predvsem je potrebno denar, ki ga zberemo s položnicami in ki priteče v blagajne javnih podjetjih, namenjati obnovi in pa razvoju infrastrukture. Tukaj mislim zelo konkretno tudi na kanalizacijo in omrežje, ki je povezano s tem. Predvsem pa ne dopustiti, da se ta denar brez glavo, lahko rečemo z lopato, meče skozi okno. Na ponesrečenih projektih, ki, če jih čist analitično pogledamo, to so od Mesarskega mostu pa tudi projekta Stožice. In tretja točka, Ljubljano je treba odpreti, tako znanju, razvoju, predvsem pa podjetniškim pobudam in tudi gradbenikom.
Namreč v Ljubljani še vedno prevladujejo ozki interesni lobiji in ni se potrebno bati, da se v Ljubljani ne bo več gradilo. Ne, samo ta trg je potrebno odpreti in tukaj bi pa poudarila tretjo točko. Samo na ta način bomo dosegali, da bo padla cena kvadratnega metra tako stanovanja kot poslovnih prostorov. Namreč Ljubljano tvorimo ljudje, Ljubljančani in ne zidovi in preprečati moramo odliv, odtok mladih družin iz samega mesta, s tem pač negativno vplivamo na življenje v Ljubljani. A si za proti kandidate želite Zorana Jankovića? Jaz se s proti kandidati niti ne ukvarjam. Tako, kako boste vodila mesta, če veste, da je v mestnem svetu nosilec kompletnega vodenja mesta, mestnega sveta Jankovićeva lista? Jaz še vedno računam na odprtost in pa razum ljudi. Predvsem pa sama, za razliko od dosedanjega župana, jemljem mestni svet ne kot konkurenco, ampak kot organ, torej mestne svetnike, si želim, da z mano sodelujejo. Sedaj pa je bil res mnogokrat občutek, predvsem strani liste Zorana Jankovića, kot da jih je funkcija župana v osebi Zorana Jankovića nekako zatrla, poklopila. Ni bilo razprav, ni bilo diskurza. Tako da jaz si želim, da pride do te razprave na sejah mestnega sveta. Potem druga so pa čisto formalna pooblastila. Na zadnji seji mestnega sveta je z predvsem veliko večino strani liste Zorana Jankovića in nekaterih ostalih strank razen opozicije bil spremenjen statut, kjer se prenaša predvsej odgovornosti na funkcijo župana in tukaj so še javna podjetja, ki pa so tudi potrebna predvsem sodelovanja, kako iskati rešitve, da ne pride do resnih finančnih težav, če ne rečem bankrota. Ja, tako še delo. Vsi so že, kukaj da ste že izvoljali, mene pa seveda pa zanima, predvidevam, da bo najbrž potreben drugi krok, ne? Ker jaz vem, da trenutno se nekaj 4 imenov pojavljajo kot možni kandidati za župana. In seveda zdaj, da so v tem zvezi še vprašal, to mislim, da je prvič, da imamo že v prvem krogu nekega skupnega kandidata dveh strank, ne, doslej so bili vsi bolj zase, če se prav spomnim, ne. Nihče ni nikoli že nastopil v prvem krogu, mislim, večjih opozicijskih strank. In pa glede na izkušnje iz prejšnjih let, so Ljubljančani rekli odločni ne ženskam, kot žal, kot županjama, ne, kako gledate na te zadeve, pa glede na to, da je skoče 100%, da bo Janković kandidiral, ne. Kako ste si zastavili ta scenosled, če bo kaj več proti okolju? Hvala tudi za to zadnje vprašanje. Jaz sama vidim v politiki, pač, ko se dotikamo vprašanja moški ali ženske ali ženska sodelovanja. Želim si torej tako podpore strani mojih kolegic, torej žensk, kot tudi podpore strani moške populacije. Ja, veselim se drugega kroga, predvsem pa se mi zdi, da ravno s tem podaljšanim časom pridemo do tega, da bomo lahko program še bolj natančno predstavili tudi Ljubljančanom, torej volivcem. To se mi zdi bistveno skozi vsakršno kampanjo. Letošnja bo in je zaradi vpetosti v dogajanje na državni ravni krajša in predvsem si želim te vsebinske predstavitve programa. Kaj pa, če se slučajno zgodi, da kateri koli od kandidatov, proti kandidatov zmagaš v prvem krogu, pa da to niste vi? Ostaja mestna svetnica še v prihodnje s svojimi konstruktivnimi predlogi in pa delom v mestnem svetu. A se vam zdi pomemben recimo to, da župan glavnega mesta predstavlja politično isto opcijo, recimo kot je vladajoča opcija? Pa zdaj jaz ne vidim zdaj slovenskega primera, ampak recimo v celi vrsti držav je tako, da nekaj tist, kjer štarta na vlado, štarta tudi na glavno mesto, spomenem ga sicer ne preveč lepega primera pred leti, k
ki je na Hrvaškem to možno celo z enim vetom razveljavil, ki ga je Tuđman tudi izkoristil, tako da opozicija ni mogla priti v Zagrebu na oblast. Me zanima, recimo za Slovenijo, je to dobro, da sta župan pa premijer oziroma vlada iz iste opcije? Meni se zdi to pomembno, predvsem zato, ker se z vsemi v vladni ekipi tudi poznam, sem z njimi sodelovala, predvsem pa, kar se mi zdi še pomembno, da je celotna vladna ekipa, ključno tudi z, bi rekla, ključnimi ministri, zelo naklonjena Ljubljani. In tudi v tem času, pogovorih, ki sem jih z njimi imela, so to izrazili in tega sodelovanja se še posebej veselim. Gospod Mate se je večkrat omenil kot možni kandidat. Kako da ste se odrekli ali drugače, v čem je gospa Mojca boljša? Jaz se nisem odrekel nobeni kandidaturi. Mediji ste verjetno poročali o tem. Jaz sem tudi sam to prebral, ne samo na teh volitvah, tudi na prejšnjih. Pri nas je šlo pa za zelo pragmatično odločitev, tudi pri meni osebno. Jaz načelno, osebno zelo močno stojim na stališču, da takrat, ko je bil zglasovan zakon, oziroma sem to stališče imel tudi prej, da funkcije župana in poslanca niste združljivi. Ko sem bil izvoljen za poslanca, sem zelo jasno povedal svojim kolegom v mestnem svetu, v stranki, na sedežu stranke SDS, na glavnem tajništvu, če tako rečem, da je to moje jasno stališče in da z tega razloga ne bom kandidiral. Zato tudi v nobeni minuti, sekundi ni bilo vprašanje, če bom kandidiral na teh volitvah. In seveda kandidiranje, možno kandidiranje gospoda Jankovića na teh volitvah, kaže neko dvojnost. Ne? Človek se pač mora odločiti, kaj želi početi. In če se odloči za eno stvar, se mora te stvari držati v malo manj dobrih ali v malo bolj dobrih trenutkih ali časih. In gre za popolnoma mojo načelno odločitev in zato seveda, dokler kandidiram za poslanca oziroma sem poslanec, absolutno ne pride v poštev, da bi kandidiral za župana. Hvala lepa. Zaključujem novinarsko konferenco in vas vabim, da se ob kavici s kandidatko še ostavite v pogovoru ali pa z ostalimi visokimi gosti. Sicer pa nas lahko pričakujete v ponedeljek spet na novinarski konferenci. Hvala.